Ameriški predsednik Trump je, potem ko je minuli teden večkrat dejal, da bo vojne v Iranu kmalu konec, zdaj spremenil retoriko. V intervjuju za enega od ameriških medijev je dejal, da si Teheran želi skleniti dogovor z ZDA, vendar sam tega ne želi, ker da pogoji še niso dovolj dobri. Dodal je, da so ZDA popolnoma uničile otok Hark, ključno iransko izvozno središče za nafto, in da ga bodo iz čiste zabave morda še nekajkrat napadli. Leja Hrovat. Če je Trump v prvih dneh vojne trdil, da so ZDA že uničile iransko vojsko, No Navy, it's been knocked out. They have no Air Force, it's been knocked out. They have no air detection, that's been knocked out. Their radar has been knocked out. bil v začetku tega tedna prepričan, da je že zmagal, You know, you never like to say too early you won. We won. We won the bet. In the first hour it was over. But we won. je včeraj v pogovoru za ameriško televizijo NBC News dejal, da trenutno še ni pripravljen na dogovor o koncu vojne z Iranom. Cene nafte so medtem narasle tudi v Ameriki. Ameriški predsednik je napovedal tudi nove napade na iranski otok Hark, ki je ključno središče za iranski izvoz nafte. In razlog samo za zabavo. The world simply can't see a nuclear-armed Iran. And so I'm proud of his actions, but yes, it is a short-term disruption in the flow of energy. Americans are feeling it right now. Americans will feel it for a few more weeks.